Ustvariti vrhunsko vino je umetnost. Prav tako pa je umetnost izbrati vrhunske kelihe, kozarce in dekanterje, ob katerih bo vino zasijalo v najboljši luči. Različne oblike vinskih čaš omogočajo, da se senzorične lastnosti vina v polnosti razvijejo. Pogosto so oblikovani prav s pomočjo someljejev in enologov. Tudi material in sama izdelava so pomembni dejavniki, saj bo le najodličnejše steklo odkrilo pravo barvo vina, dolgi in elegantni pecli bodo obogatili izkušnjo, ko bomo kelih zavrteli v roki. Tanek in prefinjen rob čaše pa bo pobožal naše ustnice, še preden se jih bo dotaknilo žlahtno vino. Danes sem se odpravila v vinsko klet Puklavec v Ormožu in si ustvarila čudovit dan, ter o vinu in kozarcih za vino izvedela marsikaj zanimivega. No, zdaj smo trenutno v degustacijski dvorani podjetja Puklavec Family Wines, podjetje, ki nekako zgodovino seže vse do leta 1934. Seveda v sami preteklosti so se pridelovala različna vina na tem območju. Večina vin je bilo pridelano potem v kleti, tu v Ormožu, v lesenih sodih. Seveda s prihodom tehnologije, seveda se spreminja in seveda zdaj je tudi način pridelave malo drugačen. Zato tudi zdaj trenutno obdelujemo približno 600 hektarjev vinogradov, katerih pa pridelamo tudi okrog 3 milijone kilogramov grozdja. In večina na našem koncu Ljutomersko-Ormoških goric smo znani predvsem pridelavi belih sort. No, če govorim o tem, kako Slovenci sploh poznamo vino oziroma kako se pač ljudje pripravljajo sploh na vino, sem že nekako v tem poklicu enih 25 let in v bistvu že opažam, da se v zadnjem času kar dosti mlajše populacije odloča za konzumiranje vina na primeren način. Pomeni vina hrana, dodatek hrane in ene izmed vrste hrane. In tudi zdaj v zadnjem času mladina, ker delamo tudi na eni zidanici, pridejo na kozarček vina, da ga poskusijo in grejo potem naprej. Nekako Slovenci znajo naročiti vino. Seveda še nekaj neukih, ki ne vejo, ko pridejo, zato pa so tudi someljeji, ki takrat priporočamo. Kozarcev lahko imamo ogromno pri hiši, ne? S tem, da vedno moramo pa biti pripravljeni na to, koliko ljudi nam prihaja na obisk, da si takrat tudi pripravimo te kozarce. Če jih nimamo zadosti na zalogi, si pač tudi lahko nekaj malo sposodimo. Ampak običajno pri hiši najdemo oziroma bi morali skoraj da imeti peninski kozarec. Kozarec za belo vino, kozarec za rdeče vino. Seveda se pa lahko prilagodi, če pričakujemo, da bo večje število ljudi na obisku. Potem vzamem neki taki neutralen kozarec, kot je na primer ta. En neutralen kozarec, ki bomo lahko rekli kar degustacijski kozarec, ki je nekako v razmerju med belim in pa rdečem in tudi ta kozarec uporabimo za vsa vina. V redu je, da pač imajo vsi enake kozarce, če pijejo vsi penino, da imajo vsi peninski kozarec, če pijejo vsi rdeče vino, da imajo vsi kozarec za rdeče vino. In seveda zelo pomemben je kozarec, to zdaj imamo trenutno kozarec, ki je namenjen za belo vino in seveda tudi zraven eno belo, sveže, mladostno vino. Že ko smo ga nalili v kozarec, je vino pač se začelo sproščati buketne in aromatične snovi in seveda tudi neka primerna količina, da ko malo kozarec zavrtimo, da se pride do dodatnega vonja, povonjamo in seveda potem lažje popijemo. Seveda, če bi imeli to vino tudi v kozarcu za rdeče vino, ne bi bilo tudi nič neke preveč narobe, s tem, da je površina pri tistih kozarcih malo večja in lahko tudi hitro prije do segrevanja samega vina. No, seveda, kozarci so različni po obliki in vidimo na primer peninski kozarec, ki je ozek, visok oziroma rečemo, da je flauta kozarec. Meni tu potem ne samo, da bi penino vonjali, seveda tu von ni nekaj preveč pomemben, bolje tista iskrivost sami penin, pomeni, da vidimo tiste majhne perlice, mehučke in tako tudi potem lahko ocenimo kvaliteto same penine. In pa tudi, ker je ozko, se počasneje segreva in ostanejo penine pri primernih temperaturah. Kozarec za belo vino je tako bolj tulipanaste oblike čaša, ta zgornji del in seveda potem tudi v tej tulipano, v tej čaši, ko kozarec zavrtimo, ostane potem tudi kar nekaj vonja, tako da se ne sprošča vonj hitro v zrak. Kozarec za rdeče vino je pa bolj čaša čebuljne oblike, pomeni tudi čaša večja od kozarca za belo vino
In tu pa predvidevamo, da so lahko potem tudi vina nekoliko toplejša in tudi lahko nekaj dalj časa stojijo, da jih mi potem tudi poskusimo. In tudi seveda, ker so običajno rdeča vina tudi bolj zaprta po vonju in se potem tudi dalj časa potem tudi sprošča na tej površini, sprošča njihove buketne aromatične snovi. Seveda še zraven tega pa potrebujemo kozarec za vodo. Pot spoznavanja vin in odkrivanja njegovih arom je vedno polna presenečenj. Da bo vino še bolj čarobno in prestižno, potrebujemo vrhunske vinske kelihe, ki jih v steklarni Rogaška še dan danes izdelujejo ročno.